Torej, šlo je predvsem za izmenjavo informacij strani tistih, ki so bili bolj aktivni v diplomaciji, pomiritve v zadnjih tednih. Za nekatere to niti ni bilo kaj veliko novega, ker smo si informacije izmenjavali sproti. Zdaj lahko pač povzamem neko splošno mnenje, da se pač spremlja situacija in da se reagira na osnovi principov, na podlagi katerih delujemo v Evropski uniji in na podlagi vseh zavez, ki so jih posamične strani sprejele v dosedanjem postopku. Kaj pa sankcije? Glede na to, da je v bistvu ta enotnost, ki jo danes dejansko vsi voditelji ponavljajo, verjetno na preizkušnji, ko bo treba govoriti o nekih ukrepih proti Rusiji. Kakšno je v bistvu vse tudi stališče Slovenije? Komisija nas je obvestila, da priprava na uvedbo eventualnih sankcij pač potekajo, da gre tukaj tudi za širše konzultacije z drugimi dejavniki izven Evropske unije in ne samo z Združenimi državami, da pa je vse odvisno od razvoja dogodkov. Slovenija tukaj v celoti podpira napore Evropske unije za deeskalacijo. Obžalujemo, da je gospod Putin velikokrat korak naprej v teh preigravanjih in je mogoče šele v zadnjih tednih prišlo do tako velike stopnje enotnosti Zahoda, da bo to v prihodnje bistveno težje. Je pa seveda moje mnenje, da to tudi njemu ne koristi. Vsako zaostrovanje tukaj na koncu ne bo prineslo nikakršnega zmagovalca, lahko smo zgolj vsi poraženci. Danes razmere niso enake tistim, ki so bile včeraj. Glede informacije, ki ste jih dobili, kaj pričakujete v prihodnjih dneh, da se lahko zgodi? Razmere so vsak dan drugačne, hkrati pa so paradoksalno vzeto pravzaprav že nekaj let povsem iste. Zdaj tudi v teh mojih pogovorih z predstavniki ukrajinskih oblasti, vlade in predsednikom, nam oni vedno govorijo, da se v zadnjem času pravzaprav ni zgodilo nič dramatičnega, da to, kar se zdaj dogaja in kar je na nek način pod velikimi žarometi svetovne javnosti, da se oni s tem srečujejo praktično vse od zasedbe Krima naprej in da pač to, da Rusija umakne svoje sile nekaj kilometrov levo pa desno, to pravzaprav nič ne pomeni, ker se to lahko čez noč spremeni. In da se je pač treba zavedati, da se tukaj igra na dolgoročno izčrpavanje Ukrajine. To je po mojem tudi osnovni cilj Kremlja. Ukrajina je začela svojo samostojno pot v novejšem času kot samostojna država z prebivalstvom preko 50 milijonov, danes so na 38 milijonov, zagotovo niso odšli samo najslabši. Neke razvojne perspektive Ukrajine se drastično poslabšujejo in tudi vse te napetosti, katerim smo bili priča v zadnjih tednih, so rezultirale v velikem begu kapitala iz Ukrajine. Ukrajina potrebuje investicije, potrebuje nova delovna mesta, žal pa je kapital še v obratno smer. In v ozadju vsega tega, kar se pač dogaja s temi pritiski strani Kremlja, je oslabitev Ukrajine in na koncu tudi izbris Ukrajine kot suverene samostojne države. V strateškem interesu Evropske unije pa je, da Ukrajina ostane kot suverena samostojna država, ki bo lahko samo odločala o svojih povezavah in o svoji usodi v prihodnje. Pravzaprav se na usodi Ukrajine bije bitka za Evropo. Samo še to, če bodo sankcije, koliko ste zaskrbljeni za slovenske podjetje, predvsem za velike izvoznike v Krka, Riko? Zdaj, glede na informacije, ki jih imam, se pač zaenkrat omenjajo sankcije na področju tehnologije, na področju, ki so na nek način strateškega pomena, tudi ko gre za tako imenovano dvojno rabo, se pravi za vojaško uporabo določene tehnologije. Zdaj, velika večina slovenske trgovinske menjave z Rusko federacijo ni iz tega polja. Zagotovo pa, kot že rečeno prej, če bo prišlo do nadaljne eskalacije, do nadaljnega zaostrovanja, bomo vsi utrpeli izgubo in bomo vsi
poraženci. Zaradi tega je Slovenija močno na strani tistih, ki si prizadevamo za to, da se napetosti zmanjšajo in da se iščejo mirne rešitve za odprto vprašanje. Sir, good afternoon. Good afternoon. I want to ask you, you've said many times that security was a big topic and that Europe should have spent more time talking about it. Do you feel validated by everything that we've seen? That Russia is a big problem, is a problem not just for Eastern Europe? Actually, we are speaking about security all the time. But should Europe have done more? What we really need is more actions. And during last weeks, we have seen a lot of actions, a lot of efforts, and I think this is first time that some kind of real strength of the European Union is coming into surface. And you say you're united on this, the 27? Was that your impression? Not totally united, but more united than any time in recent history. And what would you tell Vladimir Putin? I wonder, don't mess with the European Union, it's going to be expensive? No, I would not use such harsh words. I would just say that any kind of further escalation is bringing no winners, only losers. Thank you so much. Thank you.